Pozdravljeni, sem Marja Milič in gledate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Ne vem, če sem vam že povedala, da 24. aprila pripravljamo dogodek MoneyHow live v živo v Kristalni palači ob 17. uri. Mislim, da bo kar precej zanimivo, prišli bodo zelo zanimivi gostje, tudi v publiki bo kar veliko zanimivih ljudi, tako da vabljeni, da se nam pridružite. Pogledali bomo malce na domačo borzo, preverili bomo aktualne tematike v tujini, ukvarjali se bomo tudi z vprašanji, ki bodo oblikovali naslednje desetletje. Mogoče samo še, če izpostavim eno tematiko, o kateri sploh še nisem govorila, to so trgovalne platforme, njihove inovacije. Pričakujem prišli bodo zelo zanimivi gosti, ki bodo odgovorili na nekatere vprašanja, ki kar precej pogosto dobivamo tudi na MoneyHow in pa tudi sprašujete na našem Discordu. Tako da vabljeni, da se nam pridružite, zagotovo vam ne bo žal. V tokratni epizodi bomo pogledali na trg ETF-ov, torej skladov, ki kotirajo na borzi, kakšne so novosti, na kaj paziti, ko se odločamo, da bomo investirali v tovrstne sklade, in z menoj je analitik Nikola Malkovič iz Optim Traderja. Živijo, Marja. Zdravo, Nikola. Midva sva posnela epizodo o ETF-ih pred natanko 3 leti z naslovom Skok v ocean ETF-ov, namigi izkušenega trgovalca. Povezavo bom objavila tudi v opisu epizode. Danes bova pogledala, kaj se je v teh 3 letih zgodilo v tem oceanu, kakšne so novosti, malce bova osvežila znanje investiranja v ETF, skočila bova tudi na spletno stran Just ETF, tam je zbirka vseh teh ETF-ov. Tako da, kar greva v akcijo? Greva, super, jaz sem pripravljen. No, super. Pred 3 leti, ko smo se pogovarjala, je bil ful vroč sklad od Cathie Wood, ARK Innovation. Načeloma Evropejci ga ne moremo kupiti, ne moremo dostopati do tega sklada, ker nimajo tako imenovani KIT, torej dokument s ključnimi informacijami. Danes so pa zelo vroči, če temu lahko tako rečem, promptni Bitcoin ETF-i, do katerih prav tako ne moremo dostopati preko tujih brokerjev, ker tudi nimajo tega KID-a. Sem pa zvedla od nekaterih domačih brokerjev, da pa vsem ponujajo možnost investiranja tako v ARK Innovation kot v te promptne Bitcoin ETF-e, s tem, da pač stranka mora podpisati obratno solicitacijo, to je ta dokument, ker v bistvu vlagatelj prevzame vsa tveganja. Pa daj mi povej, Nikola, koliko je sploh zanimanja med malimi vlagatelji za en tak promptni Bitcoin ETF in zakaj bi se sploh zanimal človek? V bistvu zanimanje je kar veliko, no. Moram priznati, ta marketinška, oziroma to, kar ljudje berejo v časopisih, da je prišel spod Bitcoin ETF v ZDA, je nekako populariziral to zadevo, predvsem za tiste, ki se nočejo ukvarjati z kriptomenjalnicami, z odpiranjem računov, z prenašanjem bitcoinov na hladne denarnice in tako naprej. Tako da mi pri nas smo tudi videli precej zanimanja, pa še vedno cena zelo lepo raste, ne? Torej smo nekako ponovno v bull marketu, nov zgodovinski vrh na bitcoinu. In žal je, mislim, to 3 leta nazaj se ni nič spremenilo, v bistvu še vedno tuji brokeri ne ponujajo ameriških ETF-ov, nekateri naši slovenski ponujajo, tako da isto kot 3 leta nazaj, mislim, da isto smo se tako pogovarjali, tako da lahko dostopajo, pač so pa tudi določeni produkti podobni, dajmo temu reči, kot spot ETF-i v ZDA, tudi v Evropi, manj popularni, seveda, ker tudi evropski trg je manj popularen, če gledamo tudi manjše, precej manjše od ameriškega, ampak so določeni inštrumenti, kot pravim, podobni kot ETF skladi, in lahko tudi prek teh trgovalnih platform dostopamo tudi do spot ETF-a oziroma do Bitcoina, Bitcoin spot ETF-a. Zakaj bi ga nekdo šel v to? Predvsem zato, da ima vse nekako na enem mestu, vse na trgovalnem računu, torej delnice, potencialno obveznice, ETF-e in potencialno tudi izpostavljenost do Bitcoina, glede na to je spet vroča zgodba. Nekako, ne bom rekel na navednicah, vsi služijo spet, ne, ker imamo nov zgodovinski vrh, kar pomeni, kdor je kadarkoli kupil Bitcoin, je v plusu, oziroma zdaj, kaj je bila korekcija, je lahko v minusu, ampak pač to je zdaj vroča zgodba, poleg AI-ja in ostalih zadev, in enostavno vemo, kakšni smo ljudje, ne, čustveni, če se vsi pogovarjajo okrog nas, da služijo, zakaj pa ne bi še mi probali malo biti del te
te rasti. Ne. No, zdaj, ki si omenjal artificial intelligence oziroma umetno inteligenco, a so kakšni specializirani ETF-i, ki investirajo izključno v te podjetja, ki se ukvarjajo z AI-jem, poleg seveda teh klasičnih? Pravim, evropski trg je precej manj razvit z vidika ETF-ov, tudi v Ameriki, ne vem, tudi imaš spletne strani, ker dejansko ti lahko najdeš delnico, rečeš, ne vem, jaz bi želel videti Nvidio in tiste ETF-e mi najdi, ki imajo, koliko je Nvidia, v kakšni teži ima v določenih ETF-ih. Ne? To lahko mogoče tudi kasneje pogledava, kar recimo ta stran Just ETF nima. Ne? To bi bilo recimo super, saj jaz ne vem, da ima, mogoče premium account ima, ampak recimo, ne, da ti daš noter Nvidia in ti vrže, ok, tale sklad ima 30% Nvidia. Ok, želim se izpostaviti na AI, na Nvidio, nočem kupiti Nvidia in bi vzel nek tak ETF. Tako da obstajajo te ETF-i tudi v Evropi, ampak številčno jih je pa precej manj, kot pa v ZDA. Katera spletna stran pa je to? Recimo ETF.com, to je taka zelo super stran, govorimo pa o ameriških ETF-ih, ampak spet, kar je fajn, da ti lahko najdeš ameriške ETF in potem sam iščeš alternativo v Evropi prek Just ETF-a. Recimo, ko bomo mogoče kasneje pogledali, ne vem, kjerokoli delnico, vidiš tam in potem greš iskat ta ETF v Evropi in ga najdeš in potencialno se lahko tako izpostaviš tudi prek evropskih ETF-ov na določen sektor, določeno delnico. Preden bova skočila na Just ETF, bi pa vseeno mogoče te še nekaj vprašala vezano na te ETF-e, ki so vezani na slovenski indeks. Dobili smo namreč kar nekaj vprašanj, zelo veliko se je govorilo o slovenskih delnicah, pa o kako dividendno donosne so in seveda to avtomatsko tudi pri vlagateljih pač sproža neko zanimanje. A mogoče lahko kaj poveva na to temo? Obstajata namreč dva sklada, od Intercapital in pa od Expata, bolgarski Expat, hrvaški Intercapital, ki ponujete v bistvu ETF-a, ki je vezan na slovenski SBI Top. Ja, obstaja ta, jaz mislim, da treba tle malo bolj iti v drobovje, raziskati, zakaj so določeni rezultati malce odstopajo. Vprašanje tle predvsem je, ali se dividendni donos upošteva ali ne. Jaz sem šel malce gledati, dejansko sledi dokaj ok, tale od Intercapitala ETF sledi dober SBI Top, ampak SBI Top je sklad, ki ne upošteva dividendnega donosa, če se ne motim, ampak jaz mislim, da to bolj vprašanje za ponudnika, torej za Intercapital. Če bi ta ETF sledil tudi, upošteval tudi dividendni donos, jaz mislim, da je to zelo dober produkt. Tudi na Ljubljanski borzi je tudi razpolnment, tudi likvidnost je, pustimo tako, malo se trguje s tem ETF-om na Ljubljanski borzi, to treba povedati, če gledamo gledati na Ljubljansko borzo, so res volumni so katastrofalni, ampak niti ni pomembno, tudi če so kakšne večje količine hoče investirati, imamo vzdrževalce likvidnosti, Intercapital pride z likvidnostjo, odkupi to, tako da mislim, da tle ni problem. Spread je dober, zelo mislim, da 2 centa, kar je zelo v redu. Sam pravim, ta problem je, če ni ta dividendni donos upoštevan, potem jaz ne vidim pointa v tem, da se investira v ta ETF, ker vemo, koliko približno, mislim, 2023 bila, ampak tam okrog 8-9% dividendna donosnost na SBI Topu. Če tega ne dobiš, je škoda pol investirati. Ja, mogoče samo še ena zadeva, kar se tiče Intercapital, ponujajo ga na Ljubljanski in Zagrebški borzi. To pomeni, da v bistvu potrebuješ pa tudi nekega domačega brokerja, zato da lahko kupiš ta ETF. To je mogoče en minus, ker načeloma, če trguješ preko Interactive Brokersa ali pa preko Trade Republic ali pa mogoče tudi prek Optim Traderja nimaš te možnosti. Tako, upamo, da bo mogoče prišla Ljubljanska borza, nekako govorimo o tem že kar nekaj časa. Zelo dolgo časa govorimo, da bo Interactive Brokers tudi ponujal slovenske delnice, konec koncev jih pa Trade Republic. Tako da opcije so. Opcije so. Zdaj, ko si omenil dividendne donosnosti slovenskih delnic, marsikdo v bistvu želi investirati v te delnice ravno zaradi teh dividendnih donosnosti, ampak dividendne donosnosti so tako visoke za določenim razlogom, kaj ne? Ja, pač podjetja relativno dobro delajo in veliko cash flowa je in pač enostavno s tem dobiš neko stabilnost. Mislim, če gledamo slovenski trg, je zelo v redu, če gledamo donosnost letošnjega leta, mislim, da je en izmed boljših. Tako da vidimo tudi NLB, fenomenalna dividenda,
Krka, New High, nov zgodovinski vrh prejšnji teden, 129. Tako da, težko je biti zelo negativen, seveda imamo pa neko manjšo likvidnost, so določena tveganja, ampak težko je biti trenutno zelo negativen na slovenski trg. Pač enostavno tisti, ki želijo neko dividendno donosnost, nek cash flow, je to zaenkrat, moram reči, kar zelo, zelo zanimiv trg. Predvsej više dividendne donosnosti, kot pa na enem S&P-u, ki je 1,35% dividendna donosnost, celotnem indeksu. Tako da. Ja, so prednosti in pa so seveda slabosti investiranja na tako majhen trg. O tem smo pa tudi že govorili, mislim, da pred parimi epizodami. Kaj sem hotela še vezano na dividende, mogoče tukaj vseeno lahko pojasneva, ko govorimo o ETF-ih, imamo akumulacijske, pa imamo distribucijske, mogoče tukaj sem toliko, da malo osvežimo spomin, pa mogoče, če nas slučajno kdo na novo posluša, Nikola, daj pojasni, zakaj je pomembno, da vemo, kakšna je razlika med enim in drugim. Akumulacijski ETF dejansko reinvestira dividende, kar pomeni, dividenda pride, se ne izplača investitorju, ampak jo sklad enostavno reinvestira, kar je zelo v redu za nekoga, ki dolgoročno želi investirati v ETF-e. Kaj to pomeni? Recimo, da dejansko ne plačuješ davka sedaj, ampak ga potencialno plačaš šele ob prodaji, plačaš pa seveda davek na kapitalski dobiček, ne pa davek na dividendo. In po trenutni zakonodaji po 15 letih, če se proda ETF ali pa delnica, ni davka, kar pomeni, da s tem, če res dolgoročno investiraš, imaš zelo ugoden, imaš nek davčni ščit, dajmo temu reči, pa davčno optimizacijo in na dolgi rok se to lahko precej pozna. Medtem, ko pa tisti ETF, ki redistributira, torej plačuje te dividende, pa enostavno pol dobiš to dividendo, kvartalno, letno, polletno, odvisno od ETF-a in plačaš na to davek, odvisno kakšen davek, odvisno tudi, kje je domicil tega ETF-a, tako da to je lahko precej zapleteno, ampak tako bi jaz predlagal, če nekako stavite na dividende in če želite res optimizirati, potem bi predlagal, da se iščejo ETF-i, ki imajo domicil na Irskem. Irska je nekako, dajmo temu reči, ne bom rekel davčna oaza, ampak ne rad upravljam tega izraza, ampak trenutno se trenutno najbolj pozicionirajo v Evropi, predvsem, če gledamo recimo za akumulacijski ETF. Pa če recimo gledamo ameriške delnice, glede na to, da je Amerika trenutno največji delež ima v svetovnem indeksu, in recimo akumulacijski ETF, ki dobi ameriške dividende, plača 15% davek, to je tuj davek, ki ga plača Ameriki. Medtem ko pa recimo ETF-i, ki imajo domicil v Franciji, Luksemburgu, pa Nemčiji, recimo predvsem Francija pa Luksemburg so tista večja, pa plača se 30% davek. Ker trenutno ima Irska ta nek dogovor, ko ima tako obliko ETF-ov, da lahko te mednarodni sporazumi dejansko se upravljajo tudi za ETF-e. Z tega vidika je Irska najboljša in tudi večji upravljalci v Evropi, Amundi, BNP Paribas in podobni, selijo ETF-e iz Luksemburga v Irsko. Vse to niso velike razlike, Marja, ampak recimo, če gledamo samo S&P 500, 1,35 recimo dividendna donosnost, razlika je 0,15 oziroma 15%, tako nekje 0,2% približno na leto, si na boljšem, če zbereš irski ETF ali pa, oziroma ETF, ki ima domicil v Irskem, pa recimo v Luksemburgu. Tako da to se mi zdi zelo pomembno, tako da če želite, tudi recimo, če dobite dividendo iz Irske, dobite bruto dividendo ven in pol plačate v Sloveniji 25% davek. Ni tistih 30% v Franciji ali pa v Luksemburgu in potem ti Slovenija ne prizna, moraš iti, zelo so zapleteni procesi dobiti nazaj te davke v Evropi in potem, ker Slovenija ti pa upošteva samo 15%, ko ti pol plačaš 30% potencialno v Luksemburgu, pa še razliko med 15 in 25 in še dodatnih 10. Tako da lahko relativno preplačaš, če ne zbereš pravilni ETF. Tako da domicil na Irskem ETF po moje najboljša izbira in iShares in ostali velike teh ETF-ov, ki imajo domicil na Irskem, mislim, da so to najboljše izbira. Se greva kar pogledati na Just ETF, gremo pod domicil sklada in tukaj vidva, da je pri Irski 1518 skladov na voljo. To je res ena taka pestra, vidimo, da je iShares, Vanguard, Invesco, vsi so dobesedno, na vse možne indekse tudi. Tako. Preden pa midva še malo bolj detaljno obdelava ta Just ETF, bi pa jaz mogoče vse omenila še Kitajsko, ker se mi je zdelo zelo zanimivo, da je ponudnik indeksov MSCI v bistvu izločil 66 delnic oziroma podjetij iz tega MSCI All Country World indeksa. Okay.
med delnicami, ki bodo izločene, oziroma so se izločile 29. februarja, so nepremičninski razvijalci, potem imamo neki iz zdravstvene panoge, neko tehnologijo imamo tudi, tako da tudi letalske družbe. Zanimiva taka pestra druščina, Kitajska ima pa itak cel kup nekih problemov zdaj, ne? Ja, tle predvsem pomembno, a se bo tudi delež Kitajske potem znižal, ne? To je zdaj vprašanje. To ne morem preveriti ta podatek. Zdaj, če se bo znižal potem, mislim, da je trenutno Kitajska približno, lahko bi pogledali tale od Vanguarda, ki je najbolj zanimiv, mogoče kasneje, mislim, da je tam okrog 2-3% Kitajska predstavlja v tem All World MSCI indeksu. Samo pomembno je, ali bojo zamenjali, ali bojo sami izločili in s tem se bo tudi utež Kitajske zmanjšal. Ne? Tako da to je samo vprašanje, ampak ja, Kitajska ima težave, Kitajska je trenutno geopolitično zelo tvegana in seveda po temu primerno tudi relativno zelo poceni, z razlogom seveda. Nekako primat prevzema Indija v tem delu, seveda Japonska prav tako, ampak ja, zanimivo, ker vemo, kaj se zgodi takrat z Rusijo, ne? Ko enostavno so prišle sankcije in je MSCI tudi popolnoma ukinil, dal na nič, ne? Izločil jih je iz svojih izračunov, seveda te delnice so tudi pol bile vredne nič, ne? Ker nisi dejansko mogel jih prodati. Tudi pri nas recimo pa na Interactive Brokers imaš prav te escrow accounte, kjer so parkirane te ruske delnice, v primeru, če se bo kdaj sankcije odpravljene, da mogoče se bo pa kaj zgodilo s temi delnicami, ampak to trenutno pač vredno nič in enostavno je pač to bila ena izguba. Ampak ja, tisti, ki se noče recimo izpostaviti na Kitajsko, enostavno ne zbere All World ali pa enostavno reče, le tiste 2%, 3%, ki je Kitajska notri, pač bom sprejel to tveganje, če se slučajno karkoli zgodi, da bi Kitajsko popolnoma izločili iz teh izračunov. Zdaj, ko si omenil Indijo, tudi slišim tudi med našimi poslušalci, se najdejo kar taki, ki bi želeli tudi investirati v Indijo, da ujamejo ta vroči val. Kako pa gledaš na indijski trg? Indija je spet z razlogom je visoko, ne? Super prihodnost, rast bruto domačega proizvoda se pričakuje rast nekako delniškega trga, ne vem, nekatere projekcije za 100% v naslednjih ali pa do leta 2030, da bi bil tudi trg večji od Nemčije 2027, ampak seveda z razlogom je tudi Indija toliko visok, ne, ker res izjemna rast, če gledamo neke kazalnike, vidimo, da je zelo, zelo draga v primerjavi z Japonsko ali pa z Kitajsko, tako da jaz tle, veš, kak je to, ne, vroče zgodbe, vprašanje, če je timing najboljši, jaz bi tako rekel, da če do zdaj nisi investiral v Indijo, pa če res nimaš dolgega roka, pa da si pripravljen DCA-jati, kar pomeni dodajati o potencijalnih pacih, da Indija trenutno z vidika tajminga ni najboljša izbira, po mojem mnenju. Če bi pa prišlo do korekcije, pa ja, ampak če se greš Indije potem mesečno, 3-mesečno, polletno, kolikor se odločiš, pa dodajaš za nekaj časa, ne, mogoče par let in potem držiš in verjameš v to zgodbo. Ne. Ker Indija, kot kaže, bi lahko prevzela primat Kitajske, predvsem zaradi tega, ker ni večjih geopolitičnih tveganj, pa res rast je gospodarstva izjemna. Ne. Japonska pa ne, po letu 89, nove vrhovi, 34 leta, koliko smo čakali na to, da smo dosegli nove vrhove, kar pomeni DCA spet zmaga, ne. Tako da kljub temu si moral nekaj časa čakati, spet investiranje delniške trge spet zmaga, dajmo tako reči, ne, ker Marja, moraš vedeti, da vedno, ko smo govorili o nekih dolgoročnih investiranjih delniške sklade pa v delnice, ne, smo vedno nekako izpostavili Japonsko, ta pok balona 89, ne se ni dogajal, ne, in če imaš res dolg horizont, ne, preko slej priješ pol na nulo, ne, tako da nekako japonski trg je s tem nekako pomiril dolgoročne investitore, da sedaj tudi Japonska sedaj na tem zgodovinskem vrhu zgleda v redu, tako da pač ja, enostavno dolgi rok deluje, dokler pač bomo videli, ampak zaenkrat deluje dolgi rok. Ja. No, zdaj, ko praviš, dolgi rok deluje, dokler pač ne, a veš, zdaj marsikdo govori, da pač se ta balon res napihuje na vseh možnih trgih, ne, koliko časa se bo še napihoval, kdaj bo počil, veliko se špekulira, govori se o raznih stopnjah napihnjenosti balona, da ga veži tako bizarno. Ne? Ti si rekla 6 zadnjič. Ja, jaz sem slišala od upravljalcev premoženja, da smo na 6, zdaj mogoče smo že na 7, ne vem.
Mislim, če nisi res aktiven trgovalec, potem je to zelo težko napovedati. Ker veš, tudi leta recimo 95 v ZDA, ko je bil tisti prvi boom, pa smo rekli, joj, pa to je visoko, mislim, so rekli, ne, jaz takrat, če nisem bil aktiven, ampak smo pol imeli tak bull run 5 let, da nobeni pričakoval, do leta 2000, ko je dejansko res počel. Tako da, če imaš nek dolgoročni pogled, pač držiš svoje poti, potencialno ob dodatnih prilivih denarja dodaš v te sklade, ker res trguješ oziroma investiraš na dolgi rok. Če si pa aktiven, pa itak bi moral biti bolj taktičen, ker pomeni, moraš imeti stopne signale, približno moraš naprej vedeti, daj bo šel ven, več tehnične analize uporabljaš in tako naprej, ampak to je spet popolnoma druga tema in pravim, lahko se greš tega momentnega trgovanja, ne, in recimo tudi na kripto trenutno vidimo njenih altcoinih take premike, da itak glava boli, ne, ko včasih vidim te tikerje, ne, glava boli, ampak pač gre gor, ampak če imaš te izstopne točke, če si aktiven, potem potencialno rabiš pač vse vrniti nazaj, ko se vse obrne, ne. Ampak spet pravim, to je bolj taktično trgovanje, ni to neko investiranje na dolgi rok. Ja, meni se zdi, da za to moraš imeti pa tudi kar nekaj časa. A ne? Zdaj, če ti hodiš v službo in se ne ukvarjaš s tem v službi, verjetno to taktično trgovanje pa iskanje teh idealnih vstopnih točk, mislim, za to res moraš imeti čas. No? Tako da, to definitivno. Ja. Zdaj pa čas, pretehtaš čas, glede na to potencialne neke donose, in rešil pa, da se izogneš nekim pacom, to se vsak more pri sebi odločiti, ampak ja, je pa res, da vse več ljudi se zanima, ker pač imamo bull market skoraj povsod, če gledamo, skoraj povsod, pustimo obveznice, ampak kripto, delnice, tako da zaenkrat je kar vroče vse skupaj. Se pravi, takrat, ko se v bistvu ta debata preseli na ulico, takrat vemo, kje smo. Pa takrat je še uno, še zna narediti paraboličen premik, veš, ko se nobene pričakuje, potem gre kaj je to, res skoraj pravokotnik na gor, takrat je treba biti pa zelo previden in začeti malce bolj strezno glavo razmišljati. Ampak moraš nekaj vedeti, noben hoče to zdaj slišati. Ne, absolutno ne, seveda, to je zdaj nekaj, kar pač je, kaj govoriš, take neumnosti. Tako, ker smo zamudu. Ja, seveda, pa zakaj ne prvoščeš ljudem, da zaslužijo, pa ne vem kaj. Mislim, mi na MoneyHubu opozarjamo na vsa tveganja in se mi zdi prav in mi smo pač, ne jahamo ta vroči val v smislu, da prodajamo neke vroče zgodbe. Ampak vsem zdaj, ko smo šla na to aktivno pa pasivno, sem imela zelo dobro debato z Natašo Williams, ona upravlja premoženje bogatih posameznikov, družin in tako dalje in ona je rekla, mi smo aktivni upravljalec pasivnih skladov. Se pravi, imajo strukturirano nek portfelj in potem portfelj ETF-ov in potem oni to nekaj upravljajo. Ne? Kaj? Lej, jaz bom tako rekel, če ti imaš aktivnega upravljalca, recimo, tvoj namen je predvsem, da ne delaš velikih izgub. Verjetno, ne? Mislim, jaz tako zdaj razmišljam. Če imaš ti, ker pasivno, vemo, kakšna statistika. Na dolgi rok 90% aktivnih upravljalcev ne doseže svojega benchmarka. Recimo, če gledamo 10, če gremo proti 20-30 let, je ta procent še večji. Kar pomeni, če imaš ti nekoga aktivnega, ki se aktivno ukvarja s tem, da spremlja, predvsem ne želiš velikih padcev portfelja, velikih drawdownov. Kar pomeni, če indeks pade za 40%, ti upaš, da tvoj upravljalec, ki je aktiven, bo padel recimo za maksimalno 15-20, predvidevam. Drugače, ne vidim razloga, zakaj bi vzel aktivnega, razen če je res toliko dober, da s tem aktivnem rebalansiranjem, kakorkoli že, različnih sektorjev, pa tako naprej, boljši od pasivnega, to je prvo, če pa, ker to je težko doseči na dolgi rok, drugače pa pravim, aktivni ti je predvsem zato, da si rečeš, ok, tudi če ti 2-3% delam slabš od indeksa, saj ne želim zgubiti veliko. Ker moraš se vedeti, da niso vsi 20, 25, 30 let. Imaš ljudi, ki so 60, 65, imajo res veliko potencialno nabranega denarja, privrčevanega in ni pripravljen iti čez vse te vrhove in doline in tako naprej, ampak želi neko potencialno, neko stabilnost, ne želi iti v obveznice, čeprav obveznice so trenutno, pa tudi money market so trenutno ponujajo zelo solidne donose, ampak želi pa vseeno biti izpostavljen tej potencialni rasti na delniških trgih. Aktivni upravljalec predvsem tle vstopi in nekako pazi na to, da ne pride do teh večjih padcev portfelja. Da izstopi recimo na podlagi spet različnih indikatorjev, različnih odločitev, ampak predvsem zato se mi zdi aktivni upravljalec zanimiv. Če pa tega ni, pa ne vidim razloga. No, v glavnem, ko si zdaj omenil tudi benchmarke,
Ja, ko ti aktivno upravljaš, oziroma ko pač upravljaš neko premoženje, fajn, da pač imaš tudi neke cilje postavljene, pa da imaš mogoče nek benchmark, oziroma ponavadi imajo to bolj aktivni upravljalci, en mali vlagatelj tega nima, primerja se recimo z S&P 500 ali pa mogoče s kakšnim drugim indeksom in je to. A greva mogoče sam pojasniti razliko med tako imenovanim price indeksom, ta meri gibanje tečajev, in tako imenovanim total return indeksom, ki meri celotno donosnost delnic. To sva sicer že nekaj omenjala na začetku, pa mogoče bi bila vsem tukaj zanimiva primerjava, ker ponavadi se pri nas upošteva v bistvu te cenovne indekse, ki pa ne upoštevajo dividend. To sva tudi že povedala, ne? In to lahko je zelo zavajajoče, tudi ker je lažje doseči, tako kot sva videla na primeru slovenskega tega ETF-a, pač ne, lažje dosežeš cenovni indeks kot pa total return, ne? Sploh pa, če ta indeks ima veliko dividendno donosnost. Ne? Ker kaj se zgodi recimo za ceno delnice, ko prije do X-data, X-dividend data. Ne? Govorijo o teoriji. Torej, če neka delnica izplača 1 evro dividende, bruto, če se vse ostane enako, bi naslednji dan morala delnica padeti za 1 evro. Ker ti tega denarja, pač to se bo izplačalo in tega ni. In seveda, pride NLB, izda dividendo, kolikor 9-8%, in naslednji dan NLB mora delnica padeti za 10%, ker ni več te dividende. Ne? In če si ti ta indeks, boš to upošteval kot 10% padec, če sam ceno gledaš, ker je popolnoma nesmisel, ker ti si dobil to dividendo. Pač plačaš davek, 15% plačaš davek, ko dobiš 75% te dividende, ampak ti to dobiš. Tako da to, da nekdo ima kot benchmark price index, vmes pa dobiva dividende, pa jih reinvestira, to ne vidim nobenega smisla, konec koncev. Ko primerjamo jabolka z hruškami, in ni to. Ne. Ja, in zato je tudi fajn, da preverimo, kakšni so benchmarki upravljalcev premoženja, oziroma teh klasičnih vzajemnih skladov, ki v bistvu so aktivno upravljani skladi in imajo nek benchmark, ki pa ponavadi ni samo en indeks oziroma en, recimo S&P, ampak so neke sestavljanke se grejo, ne? Mislim, oni po zakonu morajo imeti benchmark, tako da to je prva stvar. Torej, oni morajo nekako, da vlagatelj se lahko primerja, da ve, koliko je upravljalec uspešen. Zdaj, če imajo oni svoje benchmarke, pač to jim zakon dovoljuje. Bolj ko zakomplicirajo, težje to primerjavo narediti. Jaz ne vem, doskrat ne vem, če sploh vzajemni skladi kažejo te primerjave med svojim benchmarkom pa svojo uspešnostjo sklada, ampak če to se takoj lahko vidi, če je uspešno ali ne. Pri ETF-ih pa ni tle veliko filozofije. S&P 500 indeks je S&P 500 indeks. To je moj benchmark in That's it. That's it, 100%. Pa ne vem, kakšen drug. Ne. In večinoma ETF-i pač razlika samo v upravljalski proviziji, ki je seveda zelo nizka zaradi pasivnega upravljanja, plus stroški trgovanja, in ki se tudi že grejo proti zelo nizkim nivojem, in enostavno, če se ne želiš nekega aktivnega upravljanja, če veš, da jaz želim biti v trgu, gor dol, je to za 95% ljudi najboljše izbira. A greva samo še malo skočiti na te naše ETF-e, ki so aktualni, recimo takrat, ko smo se midva pogovarjala, so bili tudi zelo aktualni ESG ETF-i, takrat je bilo to neki hype, ne? Kaj pa danes, recimo veliko se govori o farmaciji, o hujšanju, cel kup nekih zdravil je, potem imamo 2 vojni, se pravi obrambna panoga. Kako je s temi ETF-i, ki spremljajo tako nišne panoge? To je pa tisto, kar je trenutno vroče. Takrat so bili ESG skladi. Jaz veliko ne bi govoril o tej temi, ker ne bi se kom kje zameril, ampak videli smo, da niso najbolj uspeli, ker velikih igralcev, ki so zagovarjali ta koncept, nekako grejo ven iz tega, in tudi vidimo, da veliko denarja gre ven iz teh skladov, ker dejansko niso se držali čist vseh načel, kot so si zadali. Ampak še vedno imaš pa investitorje, ki želijo nekako biti social responsible in podobno. Še vedno je povpraševanje potem, ampak ni pa to vroča zgodba. Vroča zgodba so polprevodniki, AI, kot si povedala, v zdravstvu. Predvsem problem pri zdravstvu je, da sploh v Evropi ni takih dobrih ETF-ov, ki bi šel prav v te nišne zgodbe, ali Eli Lilly, Novo Nordisk in podobno. Eli Lilly, pa Novo Nordisk, to vemo, zdravila proti debelosti in tako res brutalni premiki. Večinoma se lahko izpostaviš na neko zdravstvo,
Biotehnologija postaja zanimiva, tam se kažejo neki zelo zanimivi premiki, čeprav če bodo obrestne mere zelo visoke, pol ni to najboljši segment. Pa pravimo, obrambni sektor je zanimiv, spet pa tle težko najdete v Evropi, ker ni toliko razvit trg, kakor v ZDA, ker dejansko najdeš ETF na karkoli želiš. In to je mogoče malo naša slabost v Evropi, ampak ja, predvsem vidimo mi tudi, včasih je bil ta clean energy recimo zelo zanimiva zgodba, ko je bil res boom, solarna podjetja, pol vemo, obrestne mere so šle gor, vse skupaj se nekako je tudi počel tam balon in enostavno tudi so delnice padajo brutalno za 50, 60, 70%, tudi ETF, če gledamo clean energy, od iSharesa je precej padel, da spet treba biti previden. Jaz vedno rečem, te spet vroče zgodbe, moraš biti spet malo bolj aktiven, ne spet dnevno, ampak moraš biti pa vseeno malo bolj aktiven, ker recimo, če me nekdo prije pa reče, jaz bi rad investiral na dolgi rok. Težko se fokusiraš na določene sektore, ker ne veš, ker sektor bo delal dobro. Če ti kupiš nek globalni sklad, potem bo tudi ta sektor, ki bo dober, bo tudi večji utež imel. In ti se zagarantiraš, da boš v tem sektorju, ki bo najbolj vroč, ker bo tudi ta sektor največji utež imel. Če pa ti rečeš, da energija je dobra za 3 leta, pa ti S&P naredi, pa World Market, Global Stock Market naredi, ne vem, 30, ti po energiji pa naredi 5, imaš ful veliko tveganja. Tako da za večino globalnih skladi so najboljši. Ja, tisti, ki hoče biti malo bolj, pa za tistih, recimo, ko reče 50-15%, hočeš malo bolj biti seksi, dajmo tako reči, malo bolj cool, pa potencialno lahko greš v te sektore, ampak res moraš biti pa aktiven, spremljati zadeve, ker če se zadeve obrnejo sploh po takih rasti, kot smo zdaj imeli v teh sektorjih, so lahko paci zelo veliki, za večino preveliki. Sej, ko ti govoriš, večkrat si rekel dolgoročno. Dolgoročno pomeni na delniških oziroma na borzi, najmanj 5 letno, oziroma 7, oziroma še več, 10, 20, 30, 40 let. Ampak pogosto, ko poslušamo zdaj razne te, ki pač svetujejo razne naložbe, v bistvu predlagajo neke naložbe, iz katerih je relativno hitro treba izstopati. To je tisto, kar govoriš, da pač moraš biti zelo aktiven. Ja, v bistvu, za te naložbe moraš biti aktiven, res, mislim, drugače. Tudi za konkretne delnice, naprimer, slišimo neke namige, kupi to pa to delnico, za koliko časa, kdaj boš izstopil, moraš vedeti, zakaj si kupil, zakaj greš v neko naložbo, kdaj boš ven izstopil, to si povedal na začetku, enako velja tudi. Mislim, poglej, ti če nekom slediš, Marja, če že nekom slediš, moraš slediti, vsaj po mojem mnenju, nekom takem, ki reče tudi, ko gre notri, kje bo šel ven, že vnaprej. Ali pa vsaj pove, ne vem, da je 5% alokacije noter. Ker če te zdaj rečem, Nvidia je super delnica in ti to kupiš in zdaj to pade za 70%, ti še vedno rečem, ja, super delnica, super, pa kako super, če 70% padla. In si rečeš, ja, ni to dobro, jaz sem tebe poslušal, nisi mi povedal, rekel si mi, da je dobra delnica, nisi mi povedal, da iti ven, če je slaba delnica, oziroma če se kje spremeni. Tako da, če ti kom res slediš, potem treba biti zelo previden. Ampak to, kar si povedal, si pa zelo dobro povedal, da ta more povedati tudi, kdaj bo izstopil. To je ključno, ampak te informacije pa ne dobimo. Ker to je bilo ko je bilo 2020, ko je bil ta res boom po COVID-u. In so se tudi, jaz to ful spremljam, jaz sem v svoji zgodovini 20 let na trgu, sem bil na toliko stvari naročen, da ti ne morem povedati, tu govorimo o 10,000 evrih in več sem že dal za te naročine, za testiranje in gordo. Večinoma takrat so vsi rekli, te delnice so super, top, te gro delnice, ARK delnice. Noben pa ni imel exita. In potem je vse skupaj se sesul, seveda oni pač imajo subscription, oni so malo spremenili in so rekli, veš kaj, te delnice so še vedno dobre, dajte DCA-jati te delnice. Čakaj malo. Zdaj si mi rekel, da jih kupim, jaz sem jih kupil za enkratni znesek, zdaj pa mi rečeš, da je DCA. Tako da moraš zavedati, da te, ki ponujajo signale, kakorkoli že, nima neke hude odgovornosti. Oni pač lahko spremenijo pogled, lahko kinejo spletno stran, rečejo, lej, pač nime več, čao ragazzi, in jih ni več in zdaj ti ostaneš tam sam. Tako da treba res biti previden, koga zbiraš in kako in spet kakšen ta pogled. Točno to, kar si rekel, moraš biti odgovoren pri tem, kar počneš, ampak večina ni zaradi tega, ker se veš, kaj počnejo. Pač to je pač nek vroča zgodba, vroča žemljica in vsi zdaj hočejo biti del tega in so pripravljeni kupiti, kot si tudi sam rekel. Se ni nič narobe, če ti rečeš, da je 5% portfelja v to. Jaz se s tem ne vidim nič narobe, ker ta 5% ti že pove, tudi če gre na nič, zgubiš 5%. Ne moreš pa reči samo
To se mi zdi super in zraven nič ne pove. Daj greš ven, koliko lokacija portfelja, nič, ker to je v bistvu zelo pomembno. Zanj sem se pogovarjala z enim takim, ki seveda javno priporoča nakup določenih delnic. Je rekel, to mi je bilo ful zanimivo, ker je rekel, po moje bomo to delnico enkrat tudi prodali. To me je ful smešen. Mislim, spet, če to 5% portfelja, se lahko greš tega. Če pa ti ne veš, koliko je tega, pa težko reči, daš tako izjavo, po mojem mnenju. Ne. To je bilo Če rečeš izjava. procente, ni tok šlo, ker pač to držiš pol forever. Lahko konc koncev, pač 5% tvegaš. Ok, a lahko skočimo mi nazaj na Just ETF. Tukaj, če pogledava pod sekcijo equity, imava tukaj pač nekaj sva že omenjala, regije, države, to sva že nekaj govorila, o določenih regijah, državah, o sektorjih sva tudi zdaj govorila, obramba, farmacija, potem imava, tale je zanimiv, posamezne tematike, ko si ti rekel, da imamo zelo malo teh obrambnih podjetij, sem šla pogledati, koliko jih je, ETF-ov, Military and Defense, trenutno sta sam tukaj na voljo 2, tako da tudi tukaj je treba pogledati, koliko je velik ta sklad in kakšni so stroški, kakšna je ta distribucija oziroma a so akumulacijski ali distribucijski, vse to je treba pogledati, ampak ja, tudi vidiš, tle najdeš neke te vroče zgodbe, a ne. Ne vem, Evropa se tudi prilagaja temu. Ne? A ti gledaš zdaj trenutno mogoče? Gledam, seveda. Ja. Imaš res zanimive stvari. Aging population, to je zelo aktualno, sploh za Evropo, ki je stara dama, če temu lahko ti rečeva. Biotech, to si omenil, da je zelo zanimiva. Imava 6 ETF-ov. Clean Energy, si tudi rekel, da je ena zanimiva zgodba. 20 teh ETF-ov da je na voljo, tako da je kar nekaj zanimivih stvari. Gender equality, to je tisto, kar sva govorila v ESG-u, tako da... Mislim, tle je ogromno tudi ETF-ov, ki niso zanimivi z vidika likvidnosti. Tako da jaz vedno povem, ko to zbereš, vedno moraš pogledati, koliko je denarja v upravljanju. To je prvi kriterij, po mojem mnenju. Predvsem zakaj je ta kriterij dober? Predvsem z vidika tega, da se nimaš tveganja, da se ta ETF ukine. Ker če se ukine, imaš potencialno davčni dogodek. To ti ni nikoli v redu, sploh če investiraš na dolgi rok. To je prvo, jaz nekako vedno rečem, večji kot je sklad, boljši je. Včasih so večji skladi tudi dražji, ampak včasih je pa boljši ta sklad, ker dejansko imaš večjo likvidnost na trgu in tudi majhna verjetnost, da bo prišlo do likvidacije tega sklada. Ali pa preoblikovanje tega sklada v drug sklad. Recimo. Tako da to je vedno treba pregledati, ker če tam je ne vem, milijon v upravljanju, ali pa, ne vem, 500 tisoč, to imaš veliko verjetno, da ta sklad ne bo rentabilen za upravljalca in treba biti zelo previden. Pa tudi spredi so potem brutalni, preplačuješ te zadeve in se mi zdi to kar drag vstop v določeno tematiko. Ne. Ja, pa to spet, ena taka nišna zgodba je tudi, je treba spremljati, ker se zelo hitro lahko obrne. Jaz imam recimo izkušnjo z gaming panoge, a veš, tako da tle je treba biti zelo ta Clean Energy je v zadnjem času najbolj taka zanimiva zgodba, ker so res delnice letele, potem je prišla više obrestne mere, vse skupaj se je sesul in pol, če si ostal v tem, zdaj, če verjameš na dolgi rok je drugo, ampak treba biti pol previden glede tega. Ja. Ena zanimiva zadeva je bila na zadnje, ko sem se pogovarjala z Blažem Hribarjem. Dobili smo eno vprašanje o obvezniških ETF-ih in je Blaž rekel, da v bistvu da je to dražji način investiranja v obveznice, da je ceneje, če ti direktno investiraš v obveznice. Kar verjetno za večje zneske verjetno tudi drži. Zdaj, mali vlagatelj ne vstopa verjetno v neke te zgodbe z 100,000 evri verjetno, ali pa 50. Mislim, takole, tudi ta obvezniški trg se kar približa tudi majhnim vlagateljem. Recimo na Interactive Brokers imaš tudi dostop po 10,000 lotov, recimo predvsem pri podjetniških obveznicah v ZDA, recimo, kar je zelo v redu, provizije so relativno ok. Tako da, kar je razlika, zelo je pomembno razlikovati obvezniški ETF pa posamezna obveznica. Mogoče samo to na hitro. Ti, ko kupiš obveznico, imaš tveganje, največje tvoje tveganje, če veš, da boš držal do zapadlosti, je, da to podjetje ali pa država ne izplača glavnice, ko pride do zapadlosti. To je tvoje največje tveganje. In to je narobe, ko ljudje mislijo, da isti koncept je pri obvezniških ETF-ih. Ne, obvezniški ETF ti ne trguješ v bistvu do zapadlosti, ker ETF nikoli ne zapade. Ti v bistvu tam trguješ spremembo bolj kot ne
spremembo v obrestni meri in seveda kakšna je ročnost teh, kdaj zapadejo te obveznice. To je zelo pomembno, ker recimo, ko je prišel do zdaj tega crasha na obveznicah, lansko leto, če se ne motim, in so večino obvezniški skladi so se sesuli. Dejansko obvezniški sklad je bil dejansko zelo nevarna naložba, oziroma zelo slaba naložba. Če si pa ti držal te obveznice do zapadlosti, dejansko si izgubil samo na inflaciji. Ti si pobral tistih 0,5%, 1%, ko je ta obveznica zapadla, si dobil denar nazaj in to je to. Tako da to je veliko ljudi se tega ni zavedali in so mislili, mi smo v obvezniškem skladu, zakaj je moj obvezniški sklad padel za 20%, 30%, ne vem, tudi 40%, ti si z dolgoročno zapadlostjo. Tako da to je ena stvar, ki je zelo, zelo pomembna, da se zavedate, da obvezniški ETF skladi so relativno varnejša naložba, ampak če so obrestne mere nič in lahko obrestne bolj, ko ne grejo samo gor, bojo obvezniški skladi izgubili na vrednosti. In to je takrat bilo zelo veliko tveganje. Zdaj so že obvezniški skladi zanimivi. Recimo meni en tak, ki je zelo podoben money market fundu, je en podjetniški sklad, ki od iSharesu recimo, ki ima, ne vem, zapadlost 6 mesecev, poprečno zapadlost, pa ima podjetniške obveznice, pa poprečna tehtana donosnost je nekje 4,10. In ta sklad dejansko fizično kupuje podjetniške obveznice. In tak sklad mi je recimo zelo v redu, lahko se spet pozicioniraš 1 leto, 3 leta zapadlosti. Daljša kot je zapadlost teh skladov obvezniških, večje imaš ti potencijalno tveganje, seveda večji so tudi donosi, ampak večje tveganje imaš, če recimo obrestne mere nadaljujejo z rastjo. Tle treba biti zelo previden. Predvsem gledajte, kakšna je zapadlost teh obveznic v tem obvezniškem skladu. Se pravi, a greva skočiti malo na Just ETF, pa bojeva pogledati malo pod obveznice, dobro, imava regije, države, imava tudi valute, pa imava ta bond type, tukaj imava več različnih vrst, od državnih do korporativnih, pa imava inflation linked, o tem smo tudi govorili že kar nekaj časa nazaj, 11 takšnih ETF-ov je, zanimivo. A to imaš zbrano ti, drugače sam Irsko, domicil. Mislim, da sem Irsko označila. Okay. Evo, brišem stran. Vse je edino pametno, vse je tudi pravilno. To je tako najboljša Irska, smo rekli. Tako da, koliko jih, 29 jih je zdaj. Tako, drugače. Okay, evo, vidiš, pozabila sem odkljukati. Se ni problem. Kaj bova še povedala o tem bond typih? Convertible bonds, kaj pa bi lahko o tem povedala? Mislim, 6 jih je, no? Ne rabimo. Mislim, za večino ljudi ne rabi se ukvarjati s tem, po mojem mnenju. Predvsem tle je pomembno, a greš v državne ali podjetniške, pa ena stvar, ki je še zelo pomembna, kar jaz tudi predlagam vlagateljem, držite se lokalne valute. Recimo, fajn je iti v ameriške ETF-e oziroma v ameriške obvezniške ETF-e, ki pač so na dolar, ker dolar več nudi, ampak tam imaš pa tveganje valute. In če hočeš to valuto zavarovati, pač dodatno pa plačuješ to zavarovanje. Imaš tudi bond ETF-i, ki so hedged, ki imajo pač zavarovano valutno spremembo, ampak potem plačaš to valutno spremembo, na dolgi rok se to tudi spet pozna. Tako da jaz se pač držim pri obveznicah, ker so donosi relativno manjši, drži se evrskih obvezniških skladov in pač išči v evrsko obvezniških skladih donose, ki so ti zanimivi. To je po moje zelo pomembno. Sedaj pa, akumulacijski redistribucijski pri obvezniških. Če ne mislite držati dlje od 5 let, je čisto vseeno skoraj. Mislim, ni čisto eno, ker vemo 15% na Irskem, te razlike, če gledamo mogoče dividende, ampak večinoma tle ni nekih večjih razlik. Ampak če želiš nek cash flow, pač si izplačaš, plačaš davek in dobivaš nek denar. Če pa želiš samo služiti na spremembi tečaja, pač enostavno lahko tudi vzameš akumulacijskega in se ne ukvarjaš s temi dividendami, ki prihajajo spet, lahko 4-krat na leto, lahko 1-krat na leto, odvisno od sklada. A greva kar naprej na ta maturity, tukaj si rekel, da je to ful pomembna stvar, ko se odločaš, pa mogoče povej, katera dolžina je tista, ki je najbolj primerna za enega dolgoročnega vlagatelja? Pazi, dolgoročnega vlagatelja spet, če res ne bo prodajal, če res dolgoročno gleda, pa bi rekel nekje do 7 let približno, max, če hoče res maksimizirati, lahko na 20+, pa bo res premiki hudi, nekako bi rekel ta med 3 pa 7 nekako ta najbolj optimalno, zdaj pa nekoga, ki hoče biti pa likviden, pa se drži do nekak 2 let, recimo. Do 2 let, pravim, jaz poleg money marketa se mi zdi ta od iSharesa se mi zdi, mislim, da je simbol je RNE, ki ima
ki redistributira DVD oziroma obresti, pa RNX je ta akumulacijski, ki je pač iz iste te družine, torej isti ETF, sam RNX. Pa kar je meni fajn pri teh ETF, recimo iShares, ko klikneš tisti PDF, ne, tam noter pri obvezniških ETF-ih prav lepo napiše, koliko je tehtana poprečna donosnost, koliko je tehtana poprečna zapadlost teh podjetniških obveznic. Točno vidiš, kje podjetniške obveznice imajo. Tako da meni se to zdi full v redu, mislim, ker res veš, da ima fizične obveznice, ni to nek swap, ni to neka zamenjava, ne, ker se sam pol med sabo torej ponudnik pa counterparty, torej ta nasprotna stranka, ki ti pove, da jaz ti bom dal donos tega indeksa, se bomo pa mi pol podajali, ali bo plus ali minus, pa si bomo razmenjavali denar med sabo. Ne. To je pač malo drugačna zgodba, mogoče malo bolj zapletena, ampak recimo tudi ena izmed alternativnih načinov, kako ETF-i, recimo en primer, ne, kako ETF-i se lahko izognejo tem 15% withholding taxu, ne. Sam da naredijo swap, synthetic ETF. Ne. Sam pravim, so drugače spet druge tveganja, ampak gre samo za to, da sem jaz pa ti se dogovorijo, Marja, da boš ti meni rekla, lej Nikola, jaz ti dam donos tega indeksa. Ne, rečem, ok, in pol te razlike, ki se dogaja, plus nek sveda pribitek, ki mi ga boš ti vzela, ne, ker mi pač to ponujaš, in potem imamo mi neko zavarovanje, nek zavarovalni portfelj, ne, ker če slučajno jaz propadem, ne, recimo ti propadeš, jaz imam neko zavarovanje. Ne. In potem vsakodnevno oziroma pač na določeno obdobje se mi razmenjava, ali je ta portfelj, ki ga je zavarovan delo boljš ali slabš, in si pa razmenjava ta denar. Vmes ti pa meni vedno zagotavljaš ta donos. Ampak pravim, to je malo bolj zapleteno, ampak so določeni tudi alternativni načini, kako se čim bolj izogniti. Po mojem mnenju, te sintetike ETF-i imajo preveliko tveganje, sploh na dolgi rok, po mojem mnenju, napram tem, ki imajo fizično prav inštrumente noter, pa vsaj sampling, torej da vsaj imajo nek vzorc košarek indeksu, ki mu sledijo. Ne. Tako da jaz, ko ga zbiram, vedno dam tam, recimo, ko imaš tle možnost replication method, ne, na Just ETF kliknem full replication ali pa sampling. Večinoma swap-based ne gledam. Večinoma. Ok, a greva mogoče saj še na hitrco pogledati, kaj bond rating, to gledaš, se ti zdi pomembno, da je vse AAA rating? Mislim, ne, AAA rating, to boš težko dobila, ker boš pol imela zelo nizke donose. Jaz mislim, da tam nekje... A ja, to je 0, točno, ne, 23 jih je. Ja, pa to res greš pol res državne obveznice. Ja. To je res, trenutno so, po moje donosi so preslabi, da bi šel kaj takega. Trenutno, če gledam trenutno, še za nekaj časa kratkoročne obvezniški skladi bodo delali, po moje, še nekaj časa. Okay. To je tudi, ko je bila ljudska obveznica, smo se spraševali, a je to ljudsko obveznico ali ne? Zdaj, trenutno dobiš na money marketu 3, 9, 4. Na kratkoročnih podjetniških obveznicah dobiš 4. Ok, trend je, nekako napoveduje se, da bo obresti padle. Ampak to ne vemo. Zdaj vidiš, tudi v Ameriki smo govorili 6 rezov, zdaj mogoče 3, mogoče ne bo sploh rezov, če bo inflacija zdaj začela skakati gor, vidimo nafta gre gor, tudi določene surovine so kar poskočile, mogoče sploh rezov ne bo. Tako da jaz še vedno nekako predlagam, da se držimo teh kratkoročnih obvezniških ETF-ov ali pa ETF-ov denarnega trga, kjer dejansko, pa zakladnih menic, imaš tudi ETF na zakladne menice, Marja. Imaš ETF na zakladne menice, nemška, francoska, italijanska, vse, pač donosi temu primeren, ampak jih imaš, in tudi dejansko oni investirajo v zakladne menice. Ker recimo tudi dober en primer, kako lahko dostopaš do zakladnih menic, ker slovenske zakladne pač spet moraš imeti račun pri slovenskem ponudniku, če imaš tuji trgovalni račun, ne moreš priti do teh, zelo, zelo težko, oziroma ne moreš, kakor jaz vem, ne moreš priti, tako da pač če želiš pa greš po Nemčijo pa francoske zakladne menice, na to tudi obstaja ETF. Tako da to je po mojem pomembno. Dokler so te obresti 4, 3,5, jaz osebno ne vidim razloga, zakaj bi Rino pa kupoval 7%, mislim 7-letne obvezniške sklade. Zdaj, ko meniš zakladne menice, vsaj je tukaj treba povedati, da je ravno zaradi spremembe zakonodaje do 1000 evrov neobdavčeno so te obresti, to velja tako za zakladne menice in pa za državne obveznice oziroma obveznice, ki jih izda država. To je pozitivno. Je pa tudi bil kar precej velik naval na te zakladne menice, ampak to lahko drugič enkrat malo obdelamo. Ok, a greva na precious metals. Čakaj, zdaj pa sem sekundo, a imam prav naštiman 44, ne?
44 tovrstnih ETF-ov. Gledaš pod katero sekcijo? Pod Precious Metals. Aha, ok, vidim, ok. 18 jaz imam, ker smo imeli. Imamo Irsko ali nimamo Irske? Jaz sem zdaj Zdaj ne, odjemo stran Irsko, ok, ni problem. Bomo gledala isto, ne? Ok, Precious Metals, 18, oziroma Ja, ti imaš 44. 44 je, ja. Tako, ja. Lej, tle ni veliko filozofije. V bistvu je kar veliko filozofije, ker recimo ti ne plačaš davka od prodaje oziroma na nek ustvarjen dobiček potencialno iz zlata, tukaj ga pa vplačaš, ne? Jaz mislil sem, da ni filozofije glede ETF-ov. Ja. Če pa primerjamo fizično zlato, pa ETF zlato, pa seveda je velika razlika. Prvo to, da ni davka pri fizičnem, drugo je, da fizično pač nekje ga lahko ti shraniš pri sebi, podobno kot Bitcoin, imaš na hladni denarnici, ladaš v sef, ga imaš doma, kakor želiš, lahko pa isto kot kripto, ne, imaš recimo nekje v kakšnem Liechtensteinu ali kjerkoli, ne, v skladišču in ti tam skladišči za tebe nekdo drug, to plačaš malo neko provizijo za skladiščenje in enostavno se greš tudi na ta način, so pa tle provizije malce večje, ne? In se tega treba zavedati. Zaenkrat cena fizičnega zlata in tega zlata večinoma je tu, ne? Zaenkrat še na določenih trgih to odstopa, ampak pri nas še ne toliko. Je pa tako, ne? Podobno kot Bitcoin ETF, pa to, ne? Če želiš staviti na zlato, pa si pripravljen pač plačati davek, ne? In se ne želiš ukvarjati s tem fizičnim zlatom, z tem, ki je gor dol, pač kupiš ETF na to in staviš na spremembo cene. Ker te ETF-i tudi imajo fizično zlato v svojem portfelju in tudi sledenje ceni zlata je zelo, to je super, no. 1:1 skoraj, no, minus stroški seveda, ampak zelo enostaven način, kako se lahko izpostaviš spremembi cene srebra, zlata, paladija, platine in tako naprej. Ja, zlato je tudi na rekordni vrednosti. V evrih, ja. Oboje evrih, dolarjih, tako da... To bo še gor, vse gre gor. Ja, zaenkrat gre, ne, torej, veš, Američani se toliko zadolžujejo, da počasi ljudje zgleda in začeli to motiti, ne, in se bojijo, inflacija ne popušča, ne, mi zdaj opevamo 3% inflacijo na letni ravni. Koliko je kumulativna inflacija? Koliko je kumulativna inflacija v zadnjih 2-3 letih? To pa ne vem, to bi pa mogla pogledati. Američani imajo en tak izračun, ne vem, če bo imamo v Sloveniji ali kakšno spletno stran, pa jaz bi rekel, ne vem, 20-30% v zadnjih 2-3 letih. Ne, to je kar velik, ne. Rast plač verjetno ni šla toliko, ne. To zdaj tako govorim, jaz točnih podatkov ne vem. To bi mogla pa pogledati malo. Me prav zanima, koliko recimo kumulativna inflacija v zadnjih 2-3 letih, takrat, ko je začela res skakati po Ukrajini, recimo, ne. To bi lahko bil tak zanimiv podatek. In pol tle dejansko vidiš, koliko si na kupni moči izgubil, ne. Pa to vemo, da je uradna inflacija, ne. Vem, da si enkrat tudi imela en izračun te osebne inflacije, ki si dejansko ti dajala noter v teži, več dan za benzin, več za hrano in si dobila pol inflacija Marje Milič, ne. Ja, samo moja inflacija ni bila taka, kot je bila takrat izmerjena, ni bila tako brutalna, ne. Čakaj, zdaj sem najdla tlele nek kalkulator, da vidim, če me bo preračunaj, sem da vidim. Ja, v kakšnem obdobju? Aha, sem sekunda. 3 leta. Se pravi, vzameva 2021. Februar bova vzela, okay. 21,2. No, je kalkulator na Statističnem uradu inflacija, stopna inflacije v obdobju od začetka februarja 21 do konca februarja 24 je znašala 21,2%. To je ta kumulativ, o kateri se ti govori. Torej, uradna inflacija v zadnjih 3 letih 20%, ko ima vaša kupna moč, če gledava to poprečno inflacijo, se je znižala za 20%. No, mogla bi še pogledati, koliko so nam plače zrasle, ker plače so pa tudi rasle. No? Tako. Vsak za sebe mora nekako videti. A greva midva naprej, a greva pogledati, če commodities, kaj bova povedala tukaj? Zdaj zelo veliko se govori o kakavu, o kavi, o sladkorju, to doživlja zdaj pravo eksplozijo na trgu, to raste. Lej, v bistvu takole. Kar je dobra stvar teh ETF-ov, slaba, kakorkoli obrnemo, je, da lahko dejansko investiraš v karkoli želiš. Pravim, Amerika je veliko bolj razvita kot Evropa, ampak v Evropi tudi vidimo, da se da.
Ne? Recimo tak Wisdom Tree je ETF provider, ki je zelo tak, dosti bolj specializiran v te commodity ETF, ampak lej, če rečem, da gre kakao gor, bomo našli ETF na kakao, če se nočeš ukvarjati s terminskimi pogodbami in tako naprej, ne? Pa gremo to, viš, imaš kava, en ETF, baker, 7 ETF-ov, koruza, imaš bombaž, en ETF, ne? Na nafto jih je 17 recimo, ne? In tako naprej, in tako naprej. Tako da, če želiš se izpostaviti, pa pravim, nočeš iti prek teh terminskih pogodb, ker na terminske pogodbe obstajajo skoraj na vse, ne? Pač greš preko ETF-ov in probaš staviti na to, ampak pravim, zato moraš imeti nek pogled. Težko je zdaj kupovati kakao, ko je zrastel za 5x ali 4x, ne? Pa biti pameten, ne? Ker to spet moraš spremljati, produkcijo, povpraševanje, gor dol, ni tako enostavno, ja, nekaj je šlo 5x, zdaj šlo pa še odtle še 5x. Pri surovinah je ponudba povpraševanja zelo pomembna, tudi količina, koliko se lahko proizvede, je zelo pomembna, tako da ni kot kripto, ker enostavno pač, ko gre in pač gre, dokler pač ne bo rekel, da ne gre več. Ne. Tako da treba biti previden, ampak pravim, možnosti za potrgovanje je veliko, tako da skoraj na vse, kar. Tle gledam, te sklade načeloma niti niso tako ful veliki, no. Ja, niso. Ja. Tako da tle tu treba zelo paziti, no. Recimo kava je 26 milijonov veliki sklad, recimo, od Wisdom Tree na kava. To je kar majhen, no. Tako. Ok, a gre vam, evo, cryptocurrency smo tlele 86 jih meni kaže. Ja, vse več in več, ja. Ja, vse več in več jih je, tako da tega je tudi kar precej. Ja. Največji je pa tale ETC, ja, 901. Ja, od Hanefa pa ETC grupa, ja, oni so skupaj to. Ja, največji, ki tudi mislim, da je bil prvi in seveda se je tudi najhitreje nafilal, ne. Je pa med dražjimi. 2% je kar precej, ne, drago. Ja, 2% drago. Tako da tle, jaz nekako, zdaj, če želiš imeti največje, greš od tega, pač plačaš to 2%, zaenkrat se ne sekiraš, če je 100% donos, ne, da plačam 2%, ampak kasneje se verjetno to poznal, ko ne bojo več donosi tako veliki, ne. Ampak recimo ta od Wisdom Tree, Physical Bitcoin 306 milijonov, 0,35 se mi zdi zelo v redu, tudi sama likvidnost je dokaj v redu. Zdaj pri tej likvidnosti je tako, ne, tako malo bolj zasofisticirana, ne, vedno je treba počakati malo na odprtje ob 9. Med 9 in 9.30 je ta spread relativno velik, pa se pa to začne zoževati in takrat nekje okrog 10, po moje, če želite to trgovati, najboljš nekje tam začeti trgovati, ker so spredi pol res ok. Tako da tudi to je malo treba paziti, ker spread ob 9.05 je lahko 1%, pa se pa zože na 0,10. Se pravi, spread med nakupno, razlika med nakupno in prodajno ceno. Ker je to strošek spet, ne? Koliko trgovalna provizija je tudi spread pomemben, ker vemo, ne, nekateri brokeri včasih, upam, da jih ni več toliko veliko, čeprav vemo, da še obstajajo, ne, so služili na tem, da so pač imeli nakupni in prodajni razpon precej velik, pa brez provizij. Dejansko so pa tle zaslužili, ne, in ljudje niso bili pozorni in so preplačevali te zadeve. Ne. Tako da, ja, v bistvu to je pa, bom tako rekel, podobna zgodba, ne, kakor ETF-i v ZDA, torej pač imajo v svoji košarici imajo spot Bitcoin, spot Ethereum, enih stejkajo, drugih ne stejkajo, ne, in tako naprej, ne, spet kaj stejkanje, mogoče niti ni pomembno, jaz se držim teh, kaj ne stejkajo, to pomeni, lahko imajo še ekstra donos, ampak to, kar stejkaš, dejansko imaš dodatna tveganja, ker po mojem, jaz ne želim sprejemati tega, pravim, velike, ampak jaz se držim nekako teh prvih 3-4, ki so največji in ta Wisdom Tree se mi zdi v redu, pa seveda največji ETC grup. Zdaj imamo tudi na Solano, imamo tudi na Ethereum, veliki tega, no, mislim, imaš CryptoBasket, ne, recimo 21 shares CryptoBasket, imaš noter pol Bitcoin, Ethereum, torej kupuješ neko kripto košarico, ne, prek ETF-a 137 spet full drug, no, 2,5%. Ja, tako da, v bistvu, če se želi spet izpostaviti, je možnost prek ETF-ov, če se ne želiš ukvarjati z kriptomenjalnicami in tako naprej. A greva skočiti na hitrico še na nepremičnine, to je najljubša naložba Slovencev, sicer v fizične, ampak tukaj pa dejansko lahko investiramo v vse živo, kar je od nepremičnin na voljo. Vidim pa tudi, da imamo ta oddaj Sharesa, Develop Markets Property Yield je kar precej velik, pa tudi relativno ugoden. Ne? Tako, 0,59. Tle moš tudi vedeti, da zdaj dajemo vse, tiste, ki redistributirajo dividendo in tiste, ki akumulirajo, tako da tle imamo vse. Če želite se izpostaviti, pač tle kliknete na Use of Profit in zberete Accumulating ali pa Distributing, ne? Če želite se s tem, da se res osredotočite na en način, na eno metodo. Ampak ja, tudi te skladi so zelo ok, spet, tle, če greš na Ameriko, pač imaš tveganje valute, kar je pač normalno. Ne? Recimo,
en primer, samo na hitro, glede teh valut pa tako naprej. Recimo Japonska. Ne? Če recimo ljudje, jaz bi japonsko trgoval. Spet, lahko imaš dva koncepta japonske, ker vemo, da je japonski jen precej izgubil na vrednosti. In če si ti imel zavarovanje, torej če si imel ta hedged ETF, si ti dejansko lahko dosegel donos Nikkeja v lokalni valuti, minus stroški. Seveda pač, ne, minus stroški vedno. Seveda ti stroški niso tako nizki, ampak recimo ti bi lahko zaslužil v zadnjem letu 44% v tem ETF-u, ki ga lahko seveda tudi le kupiš. Ne, če si pa zdaj nisi bil zavarovan, ti je pa tem, ko je jen izgubljal, si ti v evrih manj zaslužil, si pa zaslužil recimo 21%, pa 22% v zadnjem letu, kar pomeni pol manj. Kar je še zmeraj kar v redu, no? Ne, hočem reči, ampak zelo je pomembno, da ljudje vejo, kaj zbirajo. Ne? Ker recimo, če pa ti greš zdaj v hedged ETF, pa jen začne pridobivati, boš ti na koncu lahko naredil izgubo. Čeprav bo v evrih potencialno, oziroma v lokalni valuti bo potencialno to delal dobro. Tako da treba se zelo paziti pri teh sploh, ki so valute stran od evra, da se zavedate, kaj investirate, hedged, unhedged in tako naprej. Drugače pa tega je ogromno, ja. Kar želiš, lahko greš v nepremičninski trg ZDA, Evropa, cel svet, ogromno tega. Kaj bova še pogledala tlele od teh zadev, ki jih imamo na Just ETF, ker veliko smo že povedali. Domicil to smo, fund size smo rekli, da je to zelo pomembno, use of profit smo tudi povedali, age, mogoče vsem tisti, ki obstajajo dalj časa, so mogoče malo bolj zanimivi. Kaj bova še rekla? To si tudi omenil, replication method, to si tudi omenil. To je zelo pomembno, ja. Kaj boš rekla? Pa currency hedge, to mogoče to. Currency hedge, vidim ga tlele, ja. Ostalo pa savings plan, promotion, to ni tako pomembno. Tisto ni tako pomembno, to je bolj lokalno, ampak to je to, kar je po mojem najpomembneje. Zdaj pa še eno vprašanje, ki ga pogosto dobivamo, kljub temu, da smo na to že po moje kar nekajkrat odgovorili, kupovati tržno, market naročilo oziroma limit naročilo, ko govorimo o investiranju v ETF-e. Na dolgi rok vedno market. Zakaj? Ker če boš dal limit, pa investiraš na dolgi rok, pa slučajno ne boš investiran, to je tako majhno tveganje, da se mi ne zdi smiselno. Če investirate na dolgi rok, verjetno investirate v velike ETF-e, likvidne ETF-e, kjer je spread pač zelo majhen, tako da vedno market order za take stvari. Za tiste, ki pa imate večje količine, za enkratne investicije, pa limit order. To pa skoraj sigurno, ampak to takrat je pa treba malo spremljati. Tisti dan, ko investirate, treba biti zraven, torej si treba vsaj tisti dan vzeti čas, pa malo zadeve spremljati in probati z limit orderjem, ker z market orderjem potencialno se večino vas to skladi, ker tudi market order gre čez brez problema, tudi za večje količine, ampak če želite vseeno malo šparati, pri večjih količinah, tudi kakšen cent, 2, 3 se pozna, pa je to lahko 200-300 evrov razlike pri velikih količinah, takrat pa v tem primeru pa limit order definitivno. Jaz ful drugače spodbujam, da se zadeve avtomatizirajo. To se tudi se da. Mislim, pri teh platformah, ki obstajajo, tudi to obstaja, to je enostavno se ne ukvarjaš. Zdaj edino, kar včasih je malo jamrajo ljudje, ker pač ni tega trajnika, koncepta trajnika, kot je pri vzemnih skladih, ko dejansko res popolnoma pozabiš na vse. Recimo pri teh trgovalnih platformah, pa kar vsaj ti moraš narediti to, da narediš, 12 nakazil vnaprej denarja na trgovalno platformo. Vsaj to. A res? Recimo. Meni to vse avtomatsko teče, brez da bi se ampak si morala postaviti to, ti si morala iti na banko? Na banko, to je vse delam nadaljavo, Bog pomagi. Zgovorim spletno banko. Nikola, ja. Ne, se vem, hotel sem reči na banko, tle. Ja. Ampak greš in daš nakazilo in pol tudi banki rečeš, to ponovi mi vsak mesec. Ja. Tako. In to sem naredila na čisto vseh platformah, ki jih imam. In tako. To poteka vse. To je treba narediti. Enkrat se malo s tem ukvarjaš in je potem stvar rešena. In vse se poteka tudi na platformah, je vse avtomatsko in je to. Zdaj, ko govoriva o teh različnih ETF-ih, dobila sem tudi vprašanje, kakšna je razlika med ETF-om in indeksnim skladom. Zdaj, 99% ETF-ov so v bistvu indeksni skladi, se pravi, da sledijo nekemu indeksu in te ETF-i kotirajo na borzi, Exchange Traded Funds, to pač to pomeni. Obstaja pa tudi takšni skladi, ki v bistvu ne kotirajo na borzi in zato jim v bistvu ne moramo reči Exchange Traded Funds. A bi še kaj drugega mogoče tukaj povedal, zakaj bi bilo recimo, komu je interesantno investirati v sklade, ki ne kotirajo na borzi, indeksne sklade, ki ne kotirajo na borzi? Recimo kakšnim res dolgoročnim, ker večinoma so donosi
enaki bi morali biti. Ne? Ker razlika med indeksnim skladom, ki ne kotira na borzi, pa indeksnim skladom, ki kotira, je večinoma v tem, da lahko znotraj dneva zapreš ETF, medtem ko sklad ima enkrat na dan točko, ta točka je za dan nazaj, kar pomeni, da pač vedno, ko zapiraš vnaprej, ker ne veš, po kateri ceni bo, ne, se to zaprl. Tako da večinoma problem v tem je, da če se zgodijo kakšni res hitri premiki, kar pomeni za aktivne trgovalce, bi vedno nekako aktivnejše, dajmo tako reči. Bi vedno rekel ETF, ker potencialno hitro izstopiš, ker ko pride do padcev, večinoma pride tako v 4 dneh. Ne, in pol 2 dni pada in pol ti imaš za eni sklad in jaz bi ga zdaj rad prodal, ti ga prodajaš 4. dan v bistvu, ne, ko si se odločil in v 4 dneh večinoma pol prodajaš na tistem polobratu. Ne. Tako da tisti, ki veste, da boste bolj aktivni, da boste zapirali, da niste res 20 let samo kupi, kakorkoli, je ETF definitivno boljša izbira kot zemni sklad, ampak z vidika samih donosov, pa tudi indeksni sklad kot zemni sklad bi moral biti z vidika upravljanja identičen, torej nizki upravljalski stroški. A se mogoče spomniš, jaz imam nekje v spominu, da je takšen sklad ponujala, mislim, da SKB, če se sprav spomnim, ali pa od Amundija. Od Amundija, a Unicredit pa SKB sta ponujala, tako, se mi zdi. So ponujala od Amundija, samo so bili stopni stroški relativno veliki. Če se jaz spomnim, je bilo, pa tudi upravljalska provizija ni bila ravno najbolj stimulativna. Glede na indeksni sklad bi lahko bila še nižja. Tako da tlele mogoče vse ne treba biti pozoren pa na stroške. No? Večino bi morali biti, ampak spet primerjajte, ETF na S&P, indeksni sklad na S&P. Ja. In če je isto, pač se odločite, kaj vam je lažje. Greva naprej, kaj bi še lahko povedali, vse smo že zelo veliko povedala. Stroški na ETF-ih smo videli, da so relativno nizki, oziroma čisto odvisno od situacije, smo videli, da so tudi po 2%, tako da vedno je treba gledati te celotne stroške terne. Mogoče to, kar sem prej govoril, recimo, kako pride do kakšnih delnic prek teh ETF-ov. Kot sem povedal, ETF.com, gledajte na to spletno stran, ki ima ameriške ETF-e, recimo primer, vtipkate noter Eli Lilly, čist primer, ne, in vam pove, koliko ima določen sklad Eli Lilly v tem skladu. Ne. Recimo en primer je iShares US Pharmaceuticals ETF, ima Eli Lilly 25%. In zdaj ti greš v Evropo na Just ETF gledati, aj kakšen pharmaceutical ETF. In pol v Ameriki, seveda, ki sledi Ameriki, in pol potencialno lahko repliciraš tak ETF, ker ima Eli Lilly 25%. In to lahko narediš za vsako delnico, ki kotira v ZDA. Ne? In tako naprej. Tako da, če želite nekako na ta način se izpostaviti določenim delnicam, pa parim delnicam, en tak način. Če bi Just ETF imel še to možnost, pa so pa zmagali. Če je nimajo. Pa so pa res, že zdaj so top, ne? Itak ni primerjave v Evropi, ampak če bi še to dodal, da ti daš noter, pa ti on da evropske ETF-e z tožmi posamezne delnice, mogoče napišem mail, pa vidim, če se bo kaj prijel, čez kakšno leto. A veš, da ne vem, če to imajo. Nisem šla gledat, ampak... Na tem free accountu ne, mogoče na premiumu, jaz premiuma nimam, ker ga ne rabim, ampak mogoče, ampak bom se pozanimal, pa ti javim, pa vidim, ne. Pa bom pa res to objavila na spletni strani. A greva mogoče zaključiti z nekim portfeljem, kako sestaviti nek portfelj za nekega 35-letnika, ki hodi v službo in ima vsak dan čas gledati in trgovati z raznimi vročimi zgodbami, ampak je dolgoročni vlagatelj in vsake toliko časa mogoče majčkeno začini svoj portfelj s kakšno zanimivo zgodbo. Za 90% po moje 2 sklada, svetovni razviti trgi ali pa celotni svet, kar pomeni I2VDA, torej IVDA, ne, ali pa od Vanguarda V2VCE, ali pa od iShares EUSQ. Torej to so ta 2, ali želiš cel svet, ali želiš samo svetovne razvite trge. Za drugih 10%, dajmo tako reči, pa vse to, kar si danes povedal. Lahko dodajo malo Bitcoina, malo Ethereum, lahko dodajo AI, lahko dodajo solarce. V bistvu, če ta nivo na 10% na dolgi rok ne bi smeli biti preveč slabih, ne? Mogoče pa srečo pa rešil, imaš neko dobro zgodbo, ampak res jaz bi se nekako držal na teh 10% za nekoga, ki je 35. Jaz večinoma rečem za 35-letnika vse v delnice, sploh če imaš horizont 30-40 let, a pa 20-30 let vse v delnice, vsaj v tej prvi fazi. Tudi Blaž je prejšnji teden lepo povedal, ne, za tiste cikle življenjskega cikla,
normalno zajamčeni z nekoga, ki je 65 pa 63, vem, da je problem, da bomo živeli potencialno dlje časa in tudi, da zajamčeni ne bojo mogoče ne bojo dosegali teh donosov, kot bi ljudje želeli, ampak nekdo pri 65 ne želi tveganja. Tako da. A veš, to zdaj, ko govoriš, ne, poznam kar nekaj teh zgodb oziroma starejših, ki pa v bistvu imajo zagotovljeno neko pokojnino, neke prihranke, udobno živijo, ampak vsem tvegajo z delom premoženja ravno zaradi tega, ker to bodo podedovali otroci, ki so pa v tisti starosti, da lahko mogoče malo bolj tvegajo. Ampak to je spet horizont je daljši. Daljši horizont, seveda. Na koncu je čisto samo pomembno, kakšen horizont imaš. Tako da ta nasvet, da ko se mi približujemo nekemu cilju, mogoče vedno ne drži. Čisto odvisno od primera do primera. Ja, če ti imaš v bistvu dobro poskrbljeno za penzijo, pa vsem lahko mogoče z delom premoženja tvegaš. A veš, konec koncev bomo res živeli mogoče do 90. leta, ne? Ja, ampak tle je pomembna, ena stvar je pomembna, da ti veš, kakšen cash flow imaš. Če ti zdaj imaš portfelj, delniški, kakorkoli imaš, in pobiraš vsak mesec ven tega portfelja, pa na letni ravni, potem moraš paziti na volatilnost. Ne? Recimo, ti Američani imajo 4%, dviguješ vsak let in gorlo. Zdaj, če imaš pa ti relativno dobro penzijo, pol ta cash flow imaš, pol ti s tem portfeljem lahko delaš, lahko bolj tvegaš, kot pa če ne bi tega cash flowa imel, torej mesečnih prilivov na svoj račun. Ja, te 4%, to je res ameriška fora, ne? Ja, ki so gledali z računa in to nekako priješ čez. Zdaj, če so pa paci portfelja dlje časa, se pa te formule lahko porušijo in pa enostavno zbereš denarja lahko. Pri nas zaenkrat naši v bistvu upokojnici dobivajo še to pokojnino, ne vem, koliko 76%. Ja, mi vprašanje, kako bomo mi dva. Mi moramo poskrbeti zase, če se le da. Če se le da. Evo, Nikola, super debata. Se mi zdi, da si nam dal zelo veliko koristnih informacij, tako da iskrena hvala. Hvala za povabilo. Hvala tudi vsem, ki ste nas danes spremljali. Poslušajte Money How, ne bo vam žal in lep pozdrav.